Ну, как пас. Чи? Пить. Пить. Хопкор. Как по мальплаца се ти ди, а? А? Айде, коле, браво. Ко? Пад коле, лепо, седи. Кралица. Седи, просторчка. Коле. Я ме добил с поле коментария. Кай е та звук? О-о, фемичи, барара. О-о, си библи, барара. О-о, фемичи, дејмо изпознат пред бојо позаблени. Srečega pa zdravega, dame in gospode, a smo v redu, seveda smo v redu, midva pa smo še bolj škavi, se mi zdi, zakaj? Ker imava lepo novico za v novo leto, namreč z nami bodo sodelovali te dva, končno. Ja, najbolj prijazni, toliko prijazni, da sodeluje z nama in se rekli, ampak imamo pogoj, da sta tudi vidva prijazna. In to je za naju kar naporno, sploh... Mn. Ja, ampak lej, bova se potrudila, ker če kaj hočva, hočemo... dobro in prijazno sodelovati z vsemi. Kašper, tvoj nos mi je všeč, ker je tako ogromen, da gre noter toliko kisikanje za tega del tvoje telo tako prekrvavljeno, da si bolj simpatičen človek. Joj, hvala, Žan. Žan, tvoje oči pa so tako rjave, kot blat na kopelu, v kateri bi se jaz zdaj kopal. Kašper, hvala. No, vidite, ni bilo tako naporno. Bodite tudi vi prijazni, mi pa bomo raje nazaj klasični fejmiči. Zdravo, jaz sem Boštjan, delam v glavnem na televiziji in otroc na fejmičih bom. Kaj imaš toliko stare otroke, da nas gledajo? Ja, ne vem, popravi spomenu, ne vem, če vas gledajo, sigurno jo poznajo, zdaj ne vem, koliko gledajo, ker nimajo cajta, ker jim valjda telefone poberemo in nimajo dostopa toliko, da bi tle zapravljali cajt. Sam, če bi rekel, mama na fejmičih bom, se mi nekako ni zdel, da bo to to. Je bolj za otroke, ok, štegem, koliko so pa stari? 12, 16 pa 19. Wow, in? In, ja, nač, prvo, mislim, ta prvorojenka je zdaj postala študentka. Tako da, to so premiki. Lanski let je naredila izpit za avto. A, super. To je prva nora stvar, veš, ko naenkrat ni treba več enega otroka furati okrog, da si sama lahko nekam zapelje. Pa si dal eno škatlo ali si dal svoj avto? Škatlo. Okay. Ampak ta boljše gume gor. Ja, gume smo. Gume smo pa res takoj zamenjali, bravo. Ne, ko vem, ko vsi starši so ono, fak, vseeno je tu tvoj otrok, veš, da avto bo odrsel definitivno, ja. Nočeš reči svojega, veš pa, da mora imeti gume, ker fak in to je edini stik s podlago. Niso vsi isti, verim. No, ja. Jaz sem enkrat prečil, to bo še odršal, ali ne zima. Ste šel na... Odvisno, koliko me radi tega otroka. Ste šel na kolega, se me nesel ven z ovinka, sem šel takoj kupit. A ja, tak, tep so stari dali tako avto? Ne, gume se bile pač... Ne, sam meni fotri nimajo to graditi svoje troje kot ti. Ne, eni misli, da znamo bolj šfurati, kolikor znamo, ne. A pa se otroci se športnik k fotr? Ja, so. Sam se foter ni tak športnik. Plezaš, kolesariš, jadraš, potapljaš se. Ja, sam vse ne neki ful zares. To so mi vse hobi taki prijetni. Pa gobe nabiraš, to vem, da delaš. To pa ful rad. Let si trpel, ne. Leto se je bila pa, tok boga. A prvo si kaj bilo? Kaj tako sem dosti v zgodno svinjsko hodo, veš? Res? Imaš žlake gora, kaj? Torej, ja, ne gli žlahta, ampak... Ne žlahte, žlake, mi rečemo, parcele. Au, aha, place. Ja, okrog železne vode je zmeri bilo. A res, tam, a ja, okej. Okay, širši becirk železna voda, izvir, ne? To si pa kar gor ih je. To sem pa kar gor šel, ja. Ampak tam nekje malo nad Solčavo so pa bili eni placi, kjer sem rad hodil. Še dobro, da te niso dobili, ne? Ko oni imajo bolj avstrijske mentalitete. Ja. Ne moraš ti kar pa tak po moje goši hoditi. Ja, to pa ne. Ja, ne, letos pri nas jih je bilo, med poplavom jih je bilo malo, ja. Pa ga ne več. Ne vem, kako si ti to doživljal, ampak jaz, a ti tudi rad gubariš? Ja, ful, ja. No, skratka, avgusta... tam nekje po poplavah, ko sem šel te svoje gozdove tle na Dolenjskem, je bilo septembrsko vzdušje, tista vlaga, tist fajhta, veš, in takrat sem dobil, ne, 3 runde jurčko, tako, da sem malo na filo zaloge za letos. Potem septembra je bila pa avgustovska logika, je bilo pa vse suho kot poper in nikjer nobenega, ono, en jurček slučajno je nekje vam pogledal in se mi je zdel, da niti sam ni vedel točno, kam je prišel. Jaz sem letos sam dva šusa doživel, enkrat sem jih... O koba govorimo, ne? Ja, seveda. Ampak enkrat jih je bilo res en vikend pune, po jih ni bilo 2-3 mesece, neč pa še med poplavom malo, pa je bilo konc. Ja. Pa zdaj jih še najde jeni, vidim.
Ja, ne vem, pri meni so morele še pol bile zdaj, ja. Okrog tele krompirjeve počitnice, tam sem. Pa tintnice so zdaj. Tintnice so pa tudi, ja. Sem tist, ne vem, koliko hiter moraš spohati, ker takoj, takoj počrnijo. Takoj, počrnijo, ne? Tako, jaz sem jih imel hladilnik en dan se zanič, ja. Drugačih pa me da, naj jih ne bi mešal z alkoholom, zato jih jaz ne jem, ker... Ker se namakajo polim. No. Slabo ti kao lahko rata, čeprav jaz sem že kozarec vina zelo spil, pa ni bilo neče. Ni jaz sem to za vse gobe slišal, da ni fajn mešati z alkoholom. A res? Ja. Kaj rata? Ja, lej, težko so prebavljivi na splošno in zdaj alkohol tudi neki porabi ja. Energije pa prebave, ne? In mogoče je pol preveč informacij za želodec in želodec reče, halo, jaz ne vodim toliko. Sem, a ti hodiš v gobe, bolj tek... Vem, da to ni edini hobi, ampak ker tudi ribariš oziroma se potapljaš, ti imaš te hobije, da lahko nekaj še za sebe domov prolečeš. Ja. Mislim, a veš, da mi je res fora nekaj nabrati v naravi ja. Pa pol doma zaužiti. In mi je totalna fora spomladi, če imaš nabirati. Ja. In re, ampak sam takrat, ne. Pa, karkoli, da lahko iz narave prolečem pa pol doma naredim, to mi je res fora. In isto ribe, veš, s puško lovim. Yeah. In to zdaj sploh v teh cajtih to bilo ono, o, oh, ne, ti to s puščico ribo ubiješ. Ja, mislim, kaj, una Rio Mare je pa... Je pa ona se pa prosi, da pride, ne? Ja. Yeah. Skratka, če že greš v hostel ali pa v naravo, pa nekaj tam vzameš, ja, dej to zaradi tega, ne zaradi tega, da ti bo na steni gor visel, ampak zajes. Ne? Mislim, da vse to zaužiješ, pa z nekim spoštovanjem zaužiješ, a veš, da rečeš hvala ribi in da pol znaš tudi tak fajn narediti, da vsi potem v tem uživamo. Kaj pa največja mrcina, da si pa roleko ven z vode? Nič kaj posebnega, imam 4 kilska lica, to je moj rekord, lica. Kar je lica. Ja. Kaj je to? Riba. Veš kaj, reče se temu pelagijska riba, to je tista riba, ki plava na prostem, ne ki se drži obale, ampak plava po odprtem morju, da tako rečemo, ampak jeseni dost rade pridejo k obali, lovijo manjše ribe, roparica, taka dost pogumna, dost freh, ti pride dost blizu, kadar je ta prava pa dobro. Volja. Dobro, dobro, super. To je ta varianta gof. Za gofa si že slišal, mhm. Tudi ne, okej. Okay. Veš kaj, pri meni se konča brancin, orada, romb, list. O, lepo. Pa valjda som pa postrv. Ok, zobatec. Ja, ajde. Ok. Dobro, valjda. Tuna. Tuna, kalamari, ne, losos. Ne, ga, poznavalec. Tuna ti je že ratelo. Ne. Ah, kje boš, to je to? Ne, ne. Videl sem jo na tak način, da bi sam zbežil, ker je... Ej, totalno lep trenutek sem imel, to je bil tak zemljeno, ješ tisto, ko ti, ko tudi če nisem imel fotoaparata, ampak ga bom vedno v življenju ga bom videl, skratka med Korčulo pa enim svetilnikom pločica, stavim jaz tam z gumenjakom, z enim svojim unim, ješ Beograd, tam ali je rumen gumenjak, če se spomnite, ne, že grem lovit, pa nazaj grede, se ustavim in je ona bonaca, olje, voda, čista, ne, čista, ravna, in jaz tam ustavim in malo uno gledanjem čudujem okrog sebe, rečem, kaj je lepo leto, no. In v tistem se tako iz, tako ene 20 metrov od mene zažene na taka pujsa od tune, zihar je bila večja od mene, sigurno, tako po dolžini, kar bi, če takole debela, recimo, to bi rekel, da je, kaj je debela, 80 kilke, takega, ne, in se vrže, ven in tako, veš, in mnogo, jo vidim, kako se zablešči uno, ful se srebrno zasveti, čiš, in potem drž, dol, ne. In, a veš, po eni strani navdušenje, po drugi strani strah, ko vidiš to mrcino, čak, wow, ne, pozabiš, da bi ti s puško streljal na tako, ker ti bo vse odnesla, ni šans. Ampak tako lep moment je bil tist, ko se mi je ona tam vrgla, mislim, to, če se vrže ven, pomeni sam nekaj, da je lovila, ne, to pomeni, da je nekaj male ribice in pol, ona je žuf, ne. V zraku pol. Ja, in jo, toliko s takim šusom se žene proti gor, da je potem na gladini jo ven vrže in pade potem nazaj, ne. Mm. Ne vem, a je ujela svojo ribico, ampak meni je naredila čudovit spomin. Pa morskih psov se ti ne bojiš. To nimaš ni. Tega straha. Ne, ker ni, v Jadranskem morju ni to realen strah. Ja. To, če, kaj, ga če, ni? Ni teh napadalnih vrst, ni šans. Kaj pa tisti delfini? Trije veliki beli, ki zaidejo v 10 letih, če te pa un ima, če te pa un glih ugrizne, posi pa, to je skoraj, kot da bi na loteriji zadel, posi pa res Srečkovič totalen. Mm. Skratka, morski pes ni realna nevarnost v Jadranu, ni šans. Vale, vsi se pa malo bojimo, pa tako neki, ne. Mislim, najbolj strupena riba, najbolj nevarna je pavk, morski zmaj po slovensko. Mm. Ten tak živčen strup ima, nočeš ga nagaziti. Kaj tako kuskat zgleda, ali kuskleda? Ne, on je pa taka čist, recimo temu, kača. Normalna podolgovata riba. Ni, tist je murena, aha. Zgleda kot kača. Ima pa tle gor take bodice, tri so črne in tiste tri so zelo strupene. Živi v mivki, tako da za nas, za puškarje, to sploh ni
plen in če stopiš na njega, veš, če bi šel po milki, pa bi stopil na njega, tist zna biti najbolj boleča stvar. Je, za Slovenijo ne vem, ampak tam, kjer so te velike peščene plaže, veš, kjer lahko otroci hodijo in tam, tam bi lahko bil kakšen. Na Olibu vem, da je, ker sem jaz bil, je nekaj Olib. Peščena, je tam, ne vem kaj je, mesečni zaliv, kaj, ampak je tako, 100 metrov je pol metra visoka voda. In... Slatinica se reče te uvali, ja. Aha. In tam je bila ta panika, ja, da, da ne bi slučajno stopil. Ampak se da preživeti, mislim, dobiš nek proti strup. Ja, mislim, da je ta tudi termolabilen, kar pomeni, če bi ga dal takoj na nekaj vročega, ali pa ko pravijo, da se polulaš gor, ne, sem kni, urin ni toliko vroč. Idealno bi bilo, da bi imel eno mašino, en stroj, ali še od čovna recimo, pa da bi gor dal tisne, da ti ga malo razgradi. Vročina. Zdaj... Ampak je smrtno nevaren? Ne, ne, ja, ne okay. ni smrtno nevaren. Sam boli? Ja, boli pa tako naredite živčnega, be, ne, vpliva na živce in, in si totalno razdražljiv in si totalno nesrečen in, in se grozno počutiš, ono bi, eni si hoče potem odrezati roko, pa mislim tako ne, zaradi teh grdih bolečin. Pavk. Ti, ki se potapljaš, boš to vedel, meni enkrat jim to govoril, pa ne vem, če je res, da hodijo tudi na našo obalo po zimi jastogi. Ne vem. O tem ne vem. Zdaj, veš, Hrvati imajo še tudi eno, imajo glih obratno jastok rarok, kakor mi. Uh-huh. Eno je unke ima klešče, eno je unke nima klešče. Yeah. Tist, kar ima klešče, oni rečejo hlap, tisto, kar pa mi rečemo, jastok, rarok je pa pri njih jastok, kako že, yeah. šit smeri zamenjam. Skratka, da bi bili te jastogi pri nas, to si verjetno mislil te, ne? Ja. Yeah. Ne, to ne vem, mogoče, mogoče. Tist, kaj ti lahko potrdim, da so murene, to so pa te kačaste ribe, uh-huh. da so pač dalje bolj prišle severno, da včasih smo jih videli samo na jugu, jugu, zdaj jih pa lahko vidim tam okrog drugega otoka, že v Slovenskem morju tudi res, se že sreče. Res, pa je dobra za jest. Je dobra za jest. Rimljani so imeli brazno radi, so jo za srebro menjavali, pa so imeli svoje bazene, da so jih gojili noter, da če je prišel ornk gost, so rekli, žena, danes pa moreno priprav. Veš, kako je najboljš? Isto je kot ugor, torej od tule od glave pa do analne odprtine, narediš kotlete, take fetke, ja, ne, take rezine in jih lepo popečeš. To je po mojem mnenju najboljš. Od riti dol je pa polna koščic, isto kot ugor. Tist pa, ali sam daš v neko juho, pa to pa potem zavrže stran, ker se ti ne, zato, ne da toliko zezati s temi mikrokoščicami. In glavo? V fond ribi. Ja, recimo, no. Mislim, od tele naprej je že kar fajn mišičasta in pol imaš vse to je, fino meso za jest. Tako mehko, malenkost, kiselkasto, mastna je precej, sama veš, maščoba da okus, ne? Ja, voljda. Zdaj se spolno še ne, grdobine. Kakšni pogovor imamo? Grdobina? Ja. Morska žaba ali spaka? Ja. To smo delili, tem, ko sem delil v restauraciji, smo imeli tudi to na ponudbi. Okay. Samo mi to tudi srpeno? Ne. Ne. Ma, je pa zelo grda, pa zelo velika usta ima. Ja. Tako da res... Pa mehka, taka zdrizasta, ni? Ne, mislim, zdrizasta ne v smislu, da bi ti razpadla, ne? Ne, ker ampak je pa taka... Meso, ja. Imaš pa malo tak občutek, ja. Ding, ding, ding. Ampak lej, drži se skup, ne? Zdrizasta bi bila, koja je tatle oslične, veš, ali pa to te, te neke dietične ribe, ne, ki jih dajo pol unim, ki morajo. A si v potapljaškem društvu? Ne, ne, nisem. Naredil sem tečaj apneje, torej potapljanje na dah, ker to se lovi striktno na sapo, ne? To, na ja, ne smeš na bombolo, ne? Ne, ne, je prepovedano prav, ne? Strogo. In tudi ni fair, to ni šport, pole, veš, to bi vse pobil, kar bi bilo, če bi lahko šli na 50 metrov s flašami in bi vse potapli. Tam šiceli. Fora je v tem, da res ti se tekmuješ z ribo, recimo v njenem okolju, veš, jaz ko vdihnem, jaz se matram, imam pa puško. In zdaj, če bi šel pa s flašami, z dihalnimi aparati, pomeni, da ne bi bila fair bitka. A že to že skorpuno je, da je na roke, ne? To je ono fair igra, ne? Že... Spet en spomin. Vse lahko malo, ne, spomine. Ko sem bil na, na potapljaškem tečaju za drugo stopnjo tega padija in smo šli na en potop in en, ki je bil en od inštruktorjev, veš, tako, recimo, mi je zginil iz zapogleda, ker je, šlo, ker je šla takole dole, na dolina se je naredila in potem, ko jaz pridem za njim, ga vidim, da on tišči roko takole nekaj, oziroma obe roke je imel tako in ga nekaj trese, ga drma, veš. Jaz pogledam, veš, jaz še bil relativno začetnik, sem rekel, kaj je to zdaj, ga neki trese elektrika, kaj se mu je zgodil, ne, a ga je neki zagrabil noter, pa ne more ven. In tako, in me pogledam, pa včeh vidim, da je vse v redu, ne, da mi neki kima, češ, ok, se mu približno, in tako, če dalje manj ga trese, in tako, počas izvleče, izlukne, tako dve pa pol kilsko orado, velika orada je to, to je konkretna žval, ne. Takrat je bila največja orada, kar sem jih videl.
jo drži takole in jo in zvleče ven, veš, in je stisne, skratka uspel je že v glavnem fentati pod kamnom, ne. Skratka, na roke je ujel orado ogromno, videla ga je, se je hitro skrila v eno lukno, on je videl, lukna ni toliko velika, kadar je riba panična, pa jo presenetiš, naredi neumnost, to pomeni se skrije nekam, kjer odkudar težko uide, ne. Ko je riba tako normalno sproščena, ko te ne daoč videti, se ti tako lepo umakne in tiste najtežje. Kadar pa, oh, ne, če je pa presenečena, bo pa prvo lukno, ki bo našla, bo hotla se noter skriti. In on je imel to življenjsko srečo, to se ti enkrat v lajfu tudi zgodi, da lahko ti tako rado ujameš na roke, to je ni šans. Wow. In seveda ni šans, da vam povem, kdo je to bil zaradi tega, ker je to tudi prekršek. Torej, tudi če si na roke ujel, imel si flaše, imel si dihalne aparate, jeklenke gor in ne bi smel nobenega živega bitja prinesti iz morja takrat, ko se ti potapeš. Ampak okay, ajde, to je on afer, ajde, nisi vzel puške, si vzel bombole, to je eno tega, ajde, ampak ajde, se ne sme. Znaj, imaš še eno živalco? To je pa či, šetlandski ovčar, pasma, čisto krna z rodovnikom, kaj ni sprašujejo, če je to kakšen mešanc. In to je samostojna pasma, ki ni lesi, torej ni škotski ovčar, ampak je, za zebanci bomo rekli, da je to bonsai lesi. Veš, pač v taki mali škatli jo držiš, ful mali daš za jest, poparata, mislim, tako ostane mehne. Pa samo dlake je, ne. Ej, a viš, tlej, neki je, ni pa tolk, no. Ker ni velik pes, ful vid zgledek, pokaj, če ga dvigneš, je čist mali, ne. Ja, 6 kil imam, to je res priročna. A si jo že pobril kdaj do konca, ali ne smeš tega? Ne, tega se pri tej dlaki ne dela. Viš, si samo omenil britje in je že šla, ne zbežala. In je že šla. Koliko je stara? 3,5. Bila je že enkrat mamica, skratka odrasel pes. Pet gor malo tja, k nima. Kao šla, ki imaš dovolj pleca. A pa veš kaj, dej takole. Takle noge dol. Ja, a pa dek, ki do okrog nog jo prepel, se je brihna. Ja, vidim, ja. A ti imaš nekaj psa, ker ja, tako voha. Ja, voha me skozi, ja. Zdaj jaz ga pa ne moram prepelat, ki je zmešen. Ej, lahko greš gor, čakaj. Sam ljudi to je pokažem, či, kvar top, ja. Živo, či. In lepo se obnašati, to so prijetni gospodje, prav? Živo, či. Počakaj tam. Jaz ga imam, ampak jaz sem ga enkrat pripelal in je bila katastrofa, ker je pa še mladič in on je pa res mešan. Jaz sem pa dobil mešance z border collie pa terjerje in je vzel najslabše lasnosti vseh pasem. Ja. Pa še gospodar tak malo ja, pa ljubi. Ja, to je problem. Pa se trudim, ne, samo je, to je pa res hiperaktivni norc. To pa gleda? Vsebi pobil. Tole, oprosti, to je pa prav idilična scena, leto, kako se je nažana naslovno. Tu žvali med sabo, veš. Zlata si, vse veš, ne. Ja. Ej, se mi zdi, da si kar, da si v bistvu si ful prijazen človek, ampak si tudi ful strok, se mi zdi tak discipliniran, da imaš ful nekih notranjih pravil, da po mojem si tudi strok sam do sebe. To zaradi psa sklepaš? Ma ne, tudi zaradi otrok, se mi zdi, so lepo vzgojeni, tako se mi zdi, da daš kar... Vzgoja otrok je res ful stvar dveh, veš, tako da to prvič sva dva vedno bila in drugič nikoli ne veš, a prav delaš, ali ne, a veš, ono, hočeš biti strikn, pa po drugi strani, a sem zdaj preveč za ja, ne, ali sem preveč popustljiv, stari, to je taka šola, ki je res nikoli, pa, a veš, več, ko je glasov, več, ko je knjig, več, ko je pameti okrog tega, se mi zdi, manj, jaz res lahko najdem eno špuro, pa da rečem, tako je pa prav, tako pa ni prav, tako da, nočem biti totalno nič pameten glede vzgoje otrok, pri psu se je pa striktnost pa delo z njo totalno obneslo. To pravi, je disciplina in ponavljati eno in isto, ne, enkrat ja, tako, enkrat tako. Sam sem imel srečo, ker to je res brihna pasma in ona sploh je zlata po karakterju in je ful z veseljem ti ustreže, ful z veseljem narediti, kar želi, hoče te razumeti. Tako da tukaj sem imel srečo, sem si pa posvetil. Veš, to je koronski pes, ne? V prvem lockdownu smo sprejeli družinsko odločitev, končno bomo imeli psa, pol smo bili izvirni, ja. Tako, kukar ja, pol Slovenije, pekel kruh pol Slovenije si pa psa vmislil. Ja, ja, ostale tretjine pa otroke naredila. Ja, ja, no, mi smo prve dvoje, ja, ja. Otroke smo pa že imeli. Lega, kak spi zdaj malo. Ja, malo se hoče odpočiti. Vse je prav. Ja. A nisi pa lovc, ne? Ne, to pa ne. Si razmišljal, da bi bil? Niti ne, sem imam enega ful dobrega frenda, ki je lovc, pa me velikrat pelil na pogone, na divje prašiče, tis mi je bilo super, totalno zanimivo. Ne, to pa ne. Mislim, a veš kaj, toliko cajta pa nimam, ker oni pa te vikende, ki jih preživijo, to se mi pa zdi, tis, kar sem jaz zaznal, je bilo kar malo beg od familije, od obveznosti, od tega, to ne vem, no, jaz že za te svoje hobije. A je, ko sta omenjala športe, ne, ja, gorsko kolesarine, ful navdušen, za ene par let me totalno držal, pa še vedno me,
plezanje, super stvar, ampak v ničemer niti nisem posebej dober, da bi rekel, to pa obladam, niti ni zdaj toliko, da bi totalno veliko tega počel. Toliko, da neko kondicijo držim, da rečem, da glih, da lahko kadarkoli grem, pa da se imam fajn. Je aktivn si. Pa super zgledaš, mislim. O, hvala. Vse smo rekli prej. Pa si vedno. Hvala. Dej, si bo telefonske daj. Se zdi, da si še eno stopnjo dvignul. Vse smo rekli, da si te k Mark Wahlberg slovenski se res. Mark Wahlberg. Ja. Jaz mislim, da celo boljši, ampak ja, hvala. Si boš pogledal. Hvala. Boš videl. Moram se ga spomeniti. Ja, Mark Wahlberg, ja, okay. On je mogoče malček bolj nabit, ti si bolj eleganten. Je, bolj mišiče, sigurno, ja. To lahko že takoj. Ampak imaš dobre gene, ne, si bil vedno eleganten, nisi imel nikoli težav z... Ne, obratno. A ja, ti si bil hotel biti buckast, ne, buckast. A bil si buckast? Do 7. ali 8. do 8. razreda osnovne šole sem bil buckast. Sem bil debel. In sem potem shujšil, v enem poletju totalno shujšil. Tako da se me od takrat v resnici drži mal travma od tega. Ja, ker sem bil, veš, to je, jaz sem bil nekdo, ki so ga zafrkavali zaradi te debelosti. Totalno vajen tega, da sem se zmeri potegnil nazaj, ker kom pa je z debeluhar, ne veš. Ni bilo enostavno niti družbe najti predmet posmeha. Ta sram je še zmeri ful močen faktor pri meni v smislu, da ful mi je zoprn, če me je sram. Veš, ker je to takrat, ko sem bil predmet posmeha. Ne? Je pa koliko si bil konkretno? Jo. Kar konkretno. Ja. Pa še zdaj, veš, to je ostal. Zdaj, če bi se jaz čist sprostil glede hrane, pa da bi jedel, kolikor bi mi srce poželelo, bi hiter nazaj dobil. In ne radiješ, se moraš zadrževati, ja. Ni, da se naješ in ti je dovolj. Tako. In mal migat in mal pogledati, da glih vsega ne požrem. Veš, si pa ne bi, nisem mislil, veš kaj, prvič sem te videl na televiziji, mislim, na televiziji ponovadi delaš, če dobro zgledaš, če ne. Mimo grede, prvič imam... dva človeka na kupu, ki sta vodila isto vdaje, ne? All right. Ne, spok, nisem, jaz sem bil bolj novinar z terena, ne, takrat, kar dveh. Veš kaj, RTV je tako, ima vse, en je scenarij, en je voditelj, ne morete biti dva voditelja, ker to je že drugačno. Jaz sem bil bolj novinar v resnici. Ne? Ja, ampak takrat, če jaz nisem delal ambijentu, ko je Žan bil, eden od voditeljev ambijentu. Ja. No. Žan je bil takrat moj cimer, nam kol pozabil, da se je učil tekst, ker se te dali za intro tri strani za na pamet, za naučiti, ker trotl bobno, ne vem, zakaj niso hoteli uporabljati. Pa tudi jaz ga nisem rabil. Mislim, da je bil ful problem takrat ga zrihtet. Veš, kaj je mlada produkcija bila, na začetku so bili. Sicer pol Dejan, mislim, da je imel trotl bobon v studijih, na terenu pa pača, veš, to je ne. Bilo nepredstavljivo. Jaz sem slišal, da ga ni imel. Moj predhodnik ga ni imel, ker vem, da sem ga jaz pol uvedel. Ker sem na začetku prvih par oddaj sem tudi moral se piflati, dudlati svoje tekste. Kar mi je pa muka, kada gre za te pripravljene tekste, kakor napovedi, veš, za oddajo tiste... Sploh, ker niso tvoji, ne? Ne, to sem... Jaz si vse sam pišem, jaz pa ne morem tujih tekstov vrati. No, si to, mislim, jaz sem imel pa tuje tekste in to je meni težko, zukaj je ja, drugačna sintaksa, razumeš in ti... Ja. Te zvrže ven z ritma, niti ni tvoje naravno, ja, tako da je bilo kar naporno. No, skratka, jaz sem pa rekel, hočem trotl bobim, če hočete, da se ne bom matru, pa tam. Pa tudi, veš, morali smo ponavljati, veš, glih eno besedo, malo kiksneš, pa spet jovo na novo, spet čisto začetka, ne. Ker to se ne da štukat. Pa zdaj ste preznovali kaj 200. Epizodo, oziroma to je bilo še erano. To je že bilo. Odvisno, da bomo mi tole zdaj dali. Je že mimo, ja. Je že mimo. Ja. Skratka, smo imeli 200 to oddajo. Bravo, čestitke. Koliko oddaj od tega si ti oddelal? Več kot polovico. Že več kot 100 oddaj si naredil. Tako. Jaz se vedno sprašujem, kaj te bajte kažete, če je kjer doma, kaj si reče, zdaj pa vem, kako ga uropati. A veš, kaj ti pokažeš celo bajte, vedno me zanimalo, a se skrivajo, a ljudje se zavestno odločijo enega prostora, pa nam pokaza, ker imam tam safe noter. Ker imam tam sekiro. Pa ja, ker ti dejansko vidiš pri teh, pa to je bilo na MTV Cribs, pa to. Kaj si ti pogledaj celo bajte, ti si se lahko, če imaš malo smisla, cel načrt bajte naredil. Ok. Ja, prva stvar, ki je tukaj pomislim, da oni, ki so ta pravi vlomilci, profi, ne grejo tako. Mislim, oni točno vejo, kje so lukne, kam bo šel, a veš, mene tudi zanimivo, da je proti vlom na vrata. Ja, valjda glih na vrata ti bo šel vlamati. Ja, halo, ne, valjda ti bo tam nekje v okn, kjer bo imel normalno dostop, ta proti vlom, ponovat niso na mesto, kjer bi vlomilc sploh pozdravi pameti, če streh, kamorkoli, ne, druge. In zdaj, meni se zdi, da... Jaz bi rekel, da unki hoče vlomiti, da drugače to dira, da drugače te gleda, pa ne vem. A veš, pa na koncu zato velikrat neki džanki, ki tudi malo ad hoc, ne, zelo zimprovizirano nekam vlomijo. Yeah.
Zdaj, da bi pa tako, da bi veš, potem nekdo si pogledal ambijente, pa bi naštudiral. Ker angleški kriminalci so delali to, da se, ne vem, če veš, tako so fuzbaleri imeli tekme, se jim takrat obajte vdirali. Oh my god. Ker se vedeli, da jih ni doma. Oj, oj, oj. A to delajo še vedno isto v Italiji, vsakič, ko je nek del, neki vejo, da jih ni doma, pač. Jo, itak opazujejo to cel mesec in vejo, ali kdo za vikend doma, ko odhaja, kjer avti morajo biti, kjer je na enih pol pač dobijo. Italijanski derbi. Ja. Joj. Ja. Kaj si od fuzbala, nisi od fuzbala? Ne, veš, kaj sem spomnil, sem se na un tak dober en film, če je bil verjetno narejen po nekem vico, veš, kaj gospod sedi. Za invalide? Od Napoli, ne, sedi pa je zraven njega prazen zic, ne, in pol ja, ga eno vpraša, joj, ne, češ taka tekma, pa vi imate pa prazen zic, ne, pa finale, ne, mestni derbi, ne, kaj imate prazen zic, ja, to je pa od moje žene, sva skozi hodila, ne, sam žal je preminula, ne, in pol, ok, v redu, pa, ampak kakšnega prijatelja pa niste našli, ne, znači, ja ne, so vsi na pogrebu zdajle. S čim si pa začel od športa, če si bil malo bucko, očitno športom se nisi ukvarjal v mladih letih, čisto, takrat ne? Takrat ne, pa tisto poletje sem vsak dan laufal, vsak dan ful pazil, kaj sem jedel. In potem sem res v dveh mesecih sem toliko skušal, da me niso prepoznali v šoli. Resno? Ja. A si tudi zrastel vmes ali? Ja, tudi, seveda, taj je kaj bilo to 14, 15, 16, tam nekje. No. Med 14 in 16 letom, skratka 7. 8. razred, tako da takrat sigurno sem še rastel. Ampak po zdajšnjih kriterijih bi temu rekli nezdravo hujšanje, veš, toliko, da se spremeniš v enem poletju. Hiral si se, no. Tudi hiral, pa brzem šport, vsak dan lauf, vsak dan sklece, počepe, to z dvakrat na dan sem šel lauf. In si to delal iz ene frustracije ali želje, ko si toliko te nabilo s hormoni pri 15 letih, da uno rabeš toliko muvat? Hormoni so me pol srečal, zaradi tega, ko sem prišel, pa so sošolke, veš, jebi ga, lej, je drugač. Sošolke so me začele drugač gledati. In veš, je bil tist pogled in pol so se hormoni izbudili v smislu, oh, ne, jaz sem pa človek. In pol, ne, res, to je totalno zanimivo, ne. Jaz sem nekomu lahko da, všeč. Ja. Lej, iskreno, pač, tako je bilo, ne. Prej, do takrat res imaš občutek, mislim, sem imel jaz občutek, da ne možeš biti nikomur všeč. Si predstavljaš? A ni to grozno, mislim, koliko butasto, da živiš do nekega 14-15 leta s tem občutkom nekim notranj, da si totalno nikakav in za nikamor. Ampak ti, zakaj sem pa jaz me toliko vole? Da sem takrat celo poletje, to mi pa ni jasno. Ampak včasih vidim, da me obsede neka stvar, da si jo zapičem glavo, da to pa bom in da ne vem, od kje najde motivacija, da pol kar orjem in da sem, tu in tam sem kdaj perfekcionist. Sicer pa tist, ki si prej rekel, jaz nisem tako blazno discipliniran, težek, da vse, malo sem perfekcionist, ne maram stvari na pol narejenih, to ja, in tudi zaradi tega nisem nunke bi vse dokončal, ker imam reč, da je res ful fajn, kakor pa da dam nekaj ven, ne. Tako da sem bolj med unim. Se strinjam z uno filozofijo, ker reče, boljš na 70% v redu, pa daš od sebe, kakor pa nikoli ne dat od sebe, ker si hotel 100% narediti, ne. Jaz žal sem malo na tej drugi strani. Pa ti si pol, oprosti, jaz sem delal, ki si začel perfekcionizmu govoriti, sem rekel, sem si začel s tebi sprašovati. Oprosti, a smo mi preveč tako na teh filozofskih frekvencah? Če bi te vedel, kakaj goste gledal, mama, ki se tiče filozofije, uf. Ok, ni da sta hotla več zajbanci od mene. Ne, super. Hotla so sam to, ker še nisi bil nikjer in to dobivala, tako da to je super. Ok, to bi pa rekel, ja. Ker ti si bil, jaz bil že po osnovno šole metalc, ne? Si pol začel. A je bilo to takrat? Ma ne, že, pa moja že, to je pa bilo že prej, torej, ko sem bil še bucka, sem že imel leder jakne pa Iron Maiden. A si se odločil, ne? Si rekel, jaz s tem telesom sem lahko metalc. A ti je pa glasba všeč dejansko? Ja, muske smo li pa starejšega brata sem imel, ko je to prinesel, pa je kitaro rad igral, pa veš, in potem sem ga hotel posnemat, pa od muske sem in mi je hitar ratala vsa muska všeč. In si pa šel iz metala v čez druge polne. Mislim, vdaje voditi. Yeah. A si se rabo prepričvati to? A si sam rekel, šiht. Ja, malo sem rabo. Da, sem bil na podvalec na Radiu Slovenija, tam veš bral ene resne oddaje. Ful rad sem delal na programu Ars, na tretjem programu, ker sem dejansko imel rad klasično muziko iz te zborovske srednje sem prihajal. Jaz sem z veseljem napodval neke klavirske koncerte, simfonijo Čajkovskega. To mi je sedlo in res s srcem delal. Pa prija ponudba, da bi delal narodno zabavno oddajo, sem malo se popraskal uno, sem rekel, sam glih toliko 7 let sem že delal kot špiker na Radiu Slovenija.
in sem imel glih toliko dost, da mi je malo zadišalo drugo delo, zadišalo mi je dvoje, malo več narja, pa malo več prostega cajta. Ja. Jaz sem rekel, tole pa super kombinacija, jaz malo več zaslužim, pa malo več bom frej, dej, grem probat. Ampak, a veš, da sem fusn držal eno špuro, ki je po mojem noben ne ve. Jaz nikoli nisem, če mi en band ali pa en izvajalec ni bil všeč, čeprav sem ga napovedal, nikoli ga nisem tako napovedal, da bi jaz rekel, ta je pa meni všeč. Zmeri sem najdel eno frazo neki, kukar, veš, to, kar ste si vi želeli, to, kar je zdaj po Sloveniji popularno ali pa ne. Da je zmenil kukor, ne, tako, dobronamerna napoved, ampak da bi pa jaz izrazil svoje mnenje o unem, ki mi ni bilo všeč, yeah. Sem uspel to nekje zadržati. Recimo, da sem si zadi eno tako klukco naredil, da ni zdaj bad karma. Da si, bi šel čez sebe. No. Ja, ja, ja. A si začel na, prv na, kaj bila, Raketa pod Kozovcem? Raketa pod Kozovcem na TV3. Na TV3. In to je delo že potrebuješ. Ki si jo deliva. Ja, ki si jo tudi deliva. Tudi ja. Ampak jaz se, ne vem, če, ali pa imam sam zmešan spomin, da si delo že neko prej oddajo neki z glasbo. Ali ne? Ne. Ne, ta Raketa pod Kozovcem bila prva televizijska oddaja. In te, je to te potrebuješ povabo, on je gledam povedal, si prišel z neko kapo, malo tak stramežljivše. Ja, to ni bila taka kapa, ampak bila taka, veš, kot bi rekel, una, ribiška. Zimska, a, ribiška. A, veš, tist, ona, rekel, rap. Ja, tak, Fisherman's Friend. Ja, ne, ja, ne, ja, ja, ja. Take vrste, ker je bila neka zima, pa jaz sem si rad ušesa pokril. Takrat sem bil najbolj divji glede ribolova in sem res šparil ušesa in glavo. Ker, a veš, skozi glavo, da oddajamo največ toplote, ne. Če greš pod vodo, če si glavo zaščitiš, boš boš ful več zdržal pod vodo. Mimo grede, to je imel en komik. Kaj? Ful dober joke. To kao, da je 80% temperature gre čez glavo. Yeah. Zato bom naslednje na smočišče imel kapo in bom nak. Ampak jaz izbržal s kapo, tja ste ja, se zmenili. In prvi vtis ni bil dober. No. To kapo on vedno omenja zaradi tega, ker je bilo ono, kva, a to? Ne. Pol pa rekel, tako, jaz sem za. In potem se on malo makne in tako, temo mi vse malo probati, ne. In potem se dobimo tam na VPK-ju, popa sem bil brez kape, pa reče, kaj pa če bi ti še moje reklic obleko, ne. Tok, da te vidim, kako bi v obleki izgledal, ne. Dam jaz tist reklic gor, prijem pa nekaj napovem. In reče, popa spet drug pogled, to je to, ti boš na televiziji, konc. Ej, ampak želel sem si ga takrat prepričati, da sem ta prav, zaradi tega, ker sem imel vizijo, jaz bi rad radio pustil, dost sem ga imel, rad bi tole probil. Mm-hmm. Tudi, če mi takrat narodno zabavna muzika res ni toliko pasala, ali pa ta bolj zabavna scena, ampak sem totalno vesel, da sem šel to, zaradi tega, ker sem pol predsodek zgubil, zaradi tega, ker sem gotovil, da je tudi narodno zabavna muzika lahko ful lepa, da so ful fajn ljudje noter in v zabavni muziki in da so majstri, da rečem kapo dol, a veš, in tist... A veš, taka sprdačina, kakor je bila včasih v smislu, da so vsi vihali nos, a veš, ja, ko se pa to, pa oni, no, pa ne. Ej, ne, daj pet ti pa deli to, kar oni delajo, pa te bom videl. Koliko si bil takrat star? Kuka, pa ne, a je bilo, spet bom rekel, ocena med 25 pa 27 let. Sem, ka pol jaz sem pazil pri sebi, da sem se pol navadil na to muziko. Mm-hmm. Iste i prej nisem mogel, pa ti rata pa nepredstavljiva žurka brez Zetorja, recimo, ki ga še žal tvoje. Ej, in Zetorja, in a veš, eno frajtonerco, če je en dober, zažge ja. Pa zagoni. Čeprav pa ni pa bolj žalostne stvari, ki gleda depresivnega modela, ki frajtonerco igra, kar sem že videl. Oh. Ja. Ta pogled, kada bi sep na pogrebu špilo. Depresivna frajtonerca. Ja, ja, ja. Ne vem, nisem še držal. Vse bolj da ne. Okay. Bolj doživim une, veš, ki se nasilo smejo. Tudi, ja, ki se je tudi, ki se je na eni točki spremenilo, prej so bili vse v teh narodnih nošah, pa so pa prišli pubeci, kar nekrat isto oblečeni, zdaj imajo ponavadi, imajo isti komplet. Mm-hmm. Cun. In meni je fajn, da muzika živi, da ima ful različnih zvrsti, pa da se da to malo pomešati, pa ni zdaj unih predsotkov, da bi drugega grdo gledali. Pa začeli so z rockeri sodelovati, pa vse se pomiksali. Pa isto je, in slaba, in dobra muzika, mislim, tukaj v vseh zvrsteh imaš kakovostno, pa pač treš muziko v tej zvrsti. Si pa bil vedno del zborovske glasbe, ali se motem, ker jaz zmeri, ko si bil na televiziji, je babica rekla, ja, veš, to je pa že njegov oče je že pel, pa me, zdaj ne vem, a je to res, ali je to moj slab spomin? Niti ne, moj oče sicer je pel, mislim, pa me je kitaru naučil igrati, ampak v zborih pa ni bil, ne.
Ker vi ste bili, kaj ste bili v Ljubljani, ko ste bili mlajši? Ne. Sem ti, ko si bil mlajši. Nisi nikoli živel v Ljubljani. Ne. Vedno v Celju. Šele od študentskih let, samo jaz. Ne. Kaj pa Familija foter? Je pa Gotovlje, to je Žalec, spodnja okay. Savinjska dolina. In je bil vedno tam? On je sicer iz Kozjanskega, planina pri Sevnici, okay. Šentvid pri planini. In ni nikoli živel v Ljubljani ali pa delal v Ljubljani? Ja, kot mlad fant, torej še preden se je poročil, do svojega, od svojega 20. do 26. leta je bil v Ljubljani zaposlen, to drži. Sam bi ga od takrat mati to je spoznala. Ja, pa dedek. Ja, vsega mi foter tudi ni povedal. Sej, sej, kle, spet bomo ugotovila, da ima neko skupno zgodovino. Brate. Mogoč pa je lepo pel, a veš. Ja, sej je pel, veš, ja, tako je mati dobo, tako je mama dobo, ja, kaj je neki na kitaru pa to. No, vidiš. Ja, ja. Se pravi, je podedvan talento glasba. A je brat bolj talentiran za glasbo? Da. Ok, in je kitarist. Kitarist, čas je bil bas kitarist, je komponist, sklada, dela svoje komade, super besedila piše. Ja, jaz imam ful rad muziko, on jo pa še obvlada. In igraš kakšen inštrument? Je, tudi kitaro, bas kitaro, tako zase rad igram. Ja. Ni te pa nikoli potegnilo, ki si videl, ki je začelo to res... Lav, na eni točki je narodna zabavna začela spet ratati popularna, pa te nikoli, veš, ki si bil zraven, da bi si rekel, pismo, jaz lahko zajamem ta moment, pa znam pet, pa znam špila, če se jemo priključim. A ja, v resnici se je to malo zgodil, veš? Ja. Ker to, da sem jaz sploh pršel na oddajo Raketa pod Kozovcem, da me potrebuješ ja. To video, je bilo zaradi tega, ker sem jaz imel približno enoletno avanturo, da sem šel v en ansambl, narodno-zabavni ansambl, ansambl Toneta Rusa. Okay. In mi smo posneli en album in eno od teh mest mi se še ful posebej dobro prijela, Zvon želja, tako da oni, ki poslušajo narodno-zabavno muziko, me poznajo po tej pesmi. In zaradi tega, ker je Jože videl nekje slišal, da sem jaz tam, pa da tudi na radio delam, pa nekaj, da sem že malo na televiziji bil, prek tega me je sploh najdel, da je zvohu, da je rekel, ta bi pa mogoče bil ta prav za mojo narodno zabavno oddajo Raketa pod Kozovcem. A iz tega je to prišli? Tako je prišli, ja. Ampak pol nisem pa dolgo zdržal, ker sem videl, da vikend špili to do 3, 4, 5 zjutraj na Abrahamih, na nekih veselicah, žurkah igrat. Men to ni, jaz ponoč ipak rajš spim. Mislim, rabim spanc, če prijemo 5 zjutraj domov, jaz sem gotov naslednji dan, ne moreš. In spravi ni to gnarja, da bi ti pričala, da ne, ti... Ne, tist ni bilo tako. Za študenta super, za zraven, ampak da bi pa od tega živel, pa ne. Ne. Čeprav tudi šiht voditla na televiziji je kar, bi si mislil, živčna zadeva. Mislim, ki se en projekt konča, moraš tudi imeti že približne drugega naštelenega. Jo, bi bilo fajn, ja. Ja. Aha, nimaš? Nimam, ker bi rad te ambijente še nekaj cajta vlekel in mi je the best. Mi je kaj ti pa dobro pre ambijente, oziroma kaj si videl, da te... Ej, a veš, kaj mi je fajn, če pogledam oddajo, rečem, podpišem, sem v redu, sem ful zadovoljen, da sem zraven, všeč mi je oddaja. Všeč mi je, veš, kam je všeč, ne? Ta oddaja ni zdaj uno na vrhu špici, ja, veš, nima totalno hudega rejtinga, ne? Ne dviguje prahu. Malo bolj smo v pozadini, ampak tisto, kakor smo pa tako konkretno prisotni, imamo za svoj termin lepo, super gledanost, imamo super publiko, v smislu eno tako zvesto, kvalitetno, pa eno tako konstanto imamo, no. In imam rajš to, da sem malo manj od tega vrha, tam, ko najbolj piha, pa ko se vsi pol o tebi govorijo, pa tako, rajš sem tlele malo bolj spodi, pa na ta račun, da zadržim nek ugled ali pa nek imič enega normalnega voditla, ki je sposoben tudi še kako drugo stvar narediti. Glih, ko sem se sem le spravil, ko sem malo razmišljal o tem, ne, ko smo si imeli drugačne, že videl sta stand-up komika, jaz velam za tega ta resnega voditla, ne. Ampak koliko jaz v resnici sem zadovoljen, da imam to vlogo, koliko jo imam, ne. A si predstavljata, mislim, a bi bil za vajo privilegij, da greš nekam, pa relativno mirno lahko eno stvar odvodiš, ne da imaš nekje zadi, da ti visi na glavi, moraš nasmejati ljudi. Sem že delal take stvari, jaz sem bil tako sproščen, da ja, ne znam ampak povedati. Če vidva ne nasmejita, pomeni, da sta fejlala. Ne? To pomeni, da to ni to. Zakaj smo te pa vzeli stand-up komika, ja, če ne ja. Zato, da bomo tlele se režali. In ko pa jaz grem, lej, in potem, a veš, če vedel, profesionalno bo odvodil, in potem dva što se prijavim tako, ker relativno vem, da boste šla fajn skos in se dvakrat nasmijo in je kljukce in reče, ampak ni mi pa treba za vsako ceno. In ti povem, da vem, če še uživam v tem, da imam ta malo bolj resen imič. Ja, malo je pritiska samo.
njega pa spet toka, veš. Sej, ja, če no, si mislim, Gašper Bregan. Da se nama večkrat dvakrat zasmeji, če vodno kaj. Ne vem, jaz... Ta voditeljski, če gremo na korpo zadeve, da kje tega vodiš, meni je to, je bilo na začetku tako stresno, ti povedam. Znam, jaz vem, da enkrat smo nekaj za neke, ni bila gazela, ampak tudi neke podjetniške nagrade. Prvo leto sem bil in jaz sem se 30, tukaj sem bil živčen. Ja. Drugo leto, ko sem naredil, sem bil, bolj sproščen ne bi mogel biti. In je bolj prijetno to delati, ko pa, mislim, prijetno, več narje v temo, ko pa sam stand-up, a ne, ker tam imaš pa res, tle če už do par žavku not, uvodenje je super, tam mora biti pa dva na minute. Tako, no. Večji pritisk. Čeprav vaša vdaje, ki se je rekel, ni top, mislim, se je tudi zelo specifična. Specifična, ja. Vas pa gledajo ljudje, ki se predstavljam, da jih ne sam zanima, ampak ki so sposobni tudi kaj kupiti, a ne. Tudi to, ja. Pa če jih srečeš na ulici, ti na rekel, daj mi malo povej, kak što se, ne bo rekel, kje se ta boljš okna. A veš, Točno to, če me sreče kdo na ulici, pa pohvalil, da jaz lahko s tem človekom normalno zaklepetam, kakšno rečeva, hitro vidva, da sva na isti liniji in ni zdaj uno, ja, ok, sam čakam, da bo minil, ne. Se strenam, ne, jaz, veš kaj, fora, ko sem delil jaz ambijente, sem bil premlad in me to absolutno ni zanimalo. Ti si pa že v letih, ko si pršel, ti si že postavil svojo hišo v resnici, tebe tu zanima, imaš ene izkušnje, lahko gledaš z enimi drugimi očmi in tudi, ko hodeš po te hišah, si lahko fasciniran. Zdaj tudi jaz sem bil, ene so bile res brutalne, ampak načeloma, jaz sem šel tja to narediti, pa pač čim prej domov, ne. In si predstavljena, ti hodiš z malo z drugačnimi očmiti, ja. Ena stvari si ti malo poklopiti, lej, tudi jaz sem velikrat naredil kako totalno bedno stvar v medijih, oziroma pač sem napake naredil, pa nisem šel prave odaje voditi, pa sem... Ampak tukaj se mi pa malo poklopi. Tukaj so se mi stvari malo poklopile, da dejansko jaz vidim, razumem in, ja, lej, recimo človek je totalno vesel, moj sogovornik tam, ko pridemo kemo, veš, in... Razumem človeka, da je zadovoljen, če ta, ko ga je prišel sprašovati, ne, voditelj tam en Romih, da opazi, da reče, a ja, tisti ste pa tam naredili, sam, kako ste pa pol to potegnili, to ste se pa kar zezali. Veš, sem učke zasvetil, zdaj tega lega, kaj šteka, kak smo, da smo imeli tele zemanci s tem in tem, ja, da vsej, ne, da ni zdaj, o, napiflo se je na pamet in nima pojma, ne. To sem bil jaz. Hvala. Prepoznal sem se, Boštjan. Ne. Ampak, kaj gledaš te bajte, te kdaj si rečeš, jo, kaj bi jaz dodal, da bi si to takrat naredil, kaj bi še lahko. Ja, velikrat sem si to rekel, velikrat v smislu, jo, ampak to je ba jaz meri, da, ja, veš, da postaviš poljše, da dobiš tisoč idej, kak bi to lahko vse drgač. Ja, meni je rekel, Foter, rekel, prvo bajte postaviš za sovražnika, druga za soseda, ta tretja pa za sebe. Da je to bilo pravile, ker pri ta prvi, ki boš delal, boš vse zafrknil. Čuj, a si lahko proš na en totalno črn humor? Jo, veš da. Ja, se to savinski ste pa navajeni tega, veš, super, obajca, ti je itak odnese pol drugo, ti čez 10 let odnese nekde, ti prisiljen. Jaz sem nekak na koljih, ne bi tek ne zide, ki na bari pri nas. Vse mogla biti dvignjena. E, sedaj tam prva se pa zdaj, a bojo ucelili vne ljudi, se žive. Kje misliš, v strugah? Ne, v strugah jih boj. Je tiste bi jih naj. Tam sta dva plaza v resnici vzade, ne samo jedno. Jo. Pa še en je niže dol. Ampak ne tam, kaj je bilo pri Brasočah, a kaj jih bojo tudi. To pa ne vem, vse to ni toliko pri meni, veš, gotovo so le niže. No ja, sem je bliže gotovo, ka pa luč. Ja, sem zanimivo, da bolj v glih v strugah imam imaš več. Znance ali pa bolj tam proti Ljubnem, kakor pa, pa v Brasočah. Ja. Tam ne ima jih boja, mislim, naj bi jih, kakor sam zdaj bo to... Predn se bo premaknilo, to bo trajalo. Mislim, bada jih je na hitro premaknilo, ima birokracije se bo počas. Ampak pustimo ti nezabavne time, ne? Kje pa bi, če bi, evo, postavljal tretjo bajto, ne, kot se reče, kje bi jo postavljal, pa kakšna bi bila? Aha. No limit. No limits. Ja, tako, mislim, konkretno ven iz Ljubljane, neko bolj podeželje. Slovenija še vedno. Slovenija je fajn. Slovenija Obala. Ja, a veš, kaj je recimo meni en tak, to, ampak to že 10 let govorim, da je neodkriti biser, neodkriti Dragulj, mi je Vipavska dolina. Sem piha. Ja, ampak to je fajn. Tam, ko piha burja je pa zdrav veter, se strinjaš. Burja je uno, odpihne vse mikrobe in tam še črne misli ti odpihne in takrat si zbrihtan.
Jugo je bolj bolan veter, burja je pa zdrava. Jaz si ne maram, kljub temu, da ste delali tako lepo, se je pohvalil. Ja, ampak... Ne, mislim piha, zdaj piha tudi na Kraso, veš, piha ja. Tudi na Primorskem. To so pač kraje, kjer burja piha, ampak Vipavska dolina dobi po zim totalno lepo sonce. Če si tam malo bolj pod stenami, pod tem, ne, pod skalami. Pod grebene tam. Pokokor... Zelena oaza je, ne? Zelena oaza, super vina, super zajest, primorska klima. Zdaj vsi valjda pičijo sam na obalo, naprej na morje. Čeprav meni, jaz sem bil, njih zdaj pred kratkim sem bil pa v Brdih Goriških, je tudi en tak kraj, se ti zdi, da bi lahko svojo državo postavili, ono, sam zid naredijo ja. Rampo in narabijo neče, ono, res, Bravo. Če pridete, plačete in če ne vas narabimo, prav, res je lepo, tako idilično. Ja, no, Kovi Papa je vseeno tranzitna, veš kaj mislim, Šiba, če, mislim... Če nas odklopijo, Italijane še zmeri rabijo, ne? Ja, absolutno, absolutno, tako kot Krašovci, če ni Italijano, bi bili revni, veliko prek Murje. Ampak tako, Vipavska dolina ima to avtocesto, oziroma hitro ja. Cesto, ne, še zmeri Šiba, tam so ja. Pa uno, je pa res mir, ne, prvo... Hitri so, je pa lepo, Se pravi, je. Si bolj ljubitelj mira v resnici, kot Šundra, no? Ful, ful, vse Ljubljana je... Res top mesto, tako če primerjaš s prestolnicami po Evropi in po svetu. Ma veš, kako nam je dober, tlele. Ma sploh Slovenija, joj. Dej, treba je čim več ven, zaradi tega, da rečeš tih bodmo. Tih bod. Veš, kako imamo fajn, tle. A kaj bi pa delo, jaz ne vem, kaj si študiral prej, kaj si ekonomijo žgal? Joj, ne, čist druge, jaz sem družboslovec. Študiral sem ruščino in splošno jezikoslovje. Ručno. Filofaks. In si končal? Ne. Ker je prišel TV3, ali kaj? Ne, prišel je radio že prej. Aha, že radio. Ker sem bil na podvod, pa sem kar resno službo že takrat imel, ampak mi ni pol rad ali dokončati. In nisi rabil šeste stopnje? Sedme. Sedme? Ne, ne nisem nikoli, veš, zanimivo, potreboval diplome. Kar pa mi je všeč je, da ful ljudi mislim, da sem jaz diplomiral. Da sem dokončal in zmeraj rečem, študiral sem. Nikoli ne uporabim dovršnega glagola, da sem doštudiral. Ampak... Mogoče zaradi nekega kultiviranega izražanja ali kaj, ali pa zaradi videza, ja, tako da sem diplomiral. Ne? Miran resnici... si pa lepo se izražaš. Ja, ja, ljudje nimajo pojma, da sem resnici veliko bolj luftar, kakor In znaš rusko dejansko? Ja, zdaj sem že kar veliko pozabil, ker je ne uporabljam. Vsako leto sem ponovat na ruski kapelici vodo prireditev, a veš tisto, ko je ja. Spominska slovesnost. In tam sem... Enkrat na leto lahko res dobro potreniru ruščino. In moja perfoksa, ki je bila vedno gor, mi je rekla, še vedno ste v redu, kar se mene tiče ste, ej, točno to, kar, to mi je rekla, kar se mene tiče ste diplomo naredili. Dobro, to je važno. Res, profesor si nekrat pojamil, sem rekel, joj, ne, se ni prav, da nisem to dokončal in to. In rekel, ne, kaj, bo hočete zaradi papirja, kaj, a man kaj manjka, a delate, a imate familijo, imate to. Sem rekel, ja, imam job, imate znanje, imate to, ja, se obrnaste se, to je najbolj važno. Za ruski trg pa nisem količ delal. Ne. Mislim prav, da bi za ruski trg... Pustimo obrščevalne fore. Ja, ja, to namo. Tega ful, ja. Ampak, a veš kaj, vodil sem tu in tam kako predito, torej, da sem bil v vlogi voditelja, kjer je bilo treba tudi v ruščini kaj povedati. To je še najbolj bilo blizu temu, da rečem za ruski trg. Pred leti sem, pred mnogimi leti sem vodil en tak, en eventič, dost tak zaseben za ene totalne ruske bogatune. Ampak to je bilo pa tako res, kdaj je bilo to. A si se počutil ti, da Neki... si kot en hišni ljubljenček, ko si prišel? takrat smo, vsi smo bili totalno zamenljiva roba. To, ja. je bilo tako, da res, da če nisi bil v 20 sekundah hudmo všeč, so sam tako pokazali in so vsi šli dol. Veš, pride neka folklora zaplesati in oni tam se pogovarjajo in tako pokaže in oni tam folklora dol. Pride en čarovnik tam, ne vem kaj vse dela, golobe, vleče, zajce, žaga, vse to, veš. Oni, hvala, hvala, dio. Ja. Ono, neč, ne je 5%, ja. Kdo jim nastopa, jastog in to, ima se, može se. Tisti je bilo pa res. Uno. In tudi, ja, valjda, plačemo, kolikor bi rekel, se mi zdi tisti, ne. Vse sem normalen honorar, ampak čak, kore dojdejo. In kaj bila tvoja naloga? Ja, malo povezvati te stvari, napovedati golobe, napovedati čarodeje, napovedati folkloro, pozdraviti ljudi. In potem so bili sam srečni, da je čim prej ta voditelj neho, pa folklora, vse to, da so oni lahko svoj imeli program, ker so si svoje pevce pripeljali, svojega nekega konferencije, povezovalca in so oni sam čakali, da tukaj nehamo mi težiti in da imajo oni svojo žurko z vodko in jastogi. Kaj še ni izraz si te reči? Konferencije. To je en tak starinski izraz za moderatorja, napovedovalca. Konferencije. Najverjetne iz francoščine. In pa se sprašuješ, kako ljudje mislijo, da si diplomiral. Ne? A ja, zato? Če vlečeš take izraze. Pecam.
Kje pa te primla ta ljubezen? Mislim, ljubezen, ajde, da si sploh šel študirati ruščino kot tako. Nekaj mene oboga več, ker je očitno nekje druge našla svojo ljubezen. Ljubavi. Škaj, zbudil se, zbudila se, lih. Aha, aj si se zbudila. Ne, neki a je žena, placi, je lačna, ne, kaj? Ajde. Placijo matrak, kako da nima dovolj prostora. A ne, veš kaj, dvakrat je že skočila gor in se je naučila, da tlele ni prostora. Čaki, kaj pa če jaz malo mikrofon odmaknem, pa jaz takole naredim, pa se ti tole zdi boljše. Či, pej gor, hop, dej, ajde, ja, dej. Ukazujem ti, ta stara, pej. To. Mislim, ne, veš, kako, no, to ni več hec, ne, to pa zdaj, it's getting personal. Možda ja, tele se... Nekaj ne... Se nekaj ne paše. Ja, nekaj ne, nekaj ne paše. Se je ful pridna. Ful je pridna. Nekaj, če je ful zdržljiva, pridna sem zdaj, nekaj ne paše. Ne, niti enkrat ni zelala. Če bi ti imel kleve od Berganta psa toliko časa, res, on... studija ne je bilo več. Ti ne bi sedel na ničemer. Ker bi ti pojel vse, pač. Pa, ima toliko energije. Pa, če bi slučajno z njema bila skup, ta bi tak te začel gledati, prosim, pema domov. Res. Ker se sluče sam igrati. On je pa res, ko prije do novih ljudi, se hoče pa dokazovati. Ne, dva dni je bil z našim psom doma in ga je vlekel za rep, za uha. Naš pa sem si gledal tako, kaj misli ste kaj nerdati, ali bo ta človek tu delal? Pač. E, pa, ful prijazen, ampak, ko vid kure, bi vse po tamanu. A ja? Po lastniku, lej. Ja, jaz ga imam vedno na povodce, ko sem v mestama, znam, sem vršil policaj na kojni, hvala Boga sem ga imel, ker bi, ali bi kojni ubili njega, ali pa bi kojni ubili policaja, ki bi ga dol vrgli, ki sem več, ne moreš vi ne videti. In bolka ga učim, ne more, tak nagon ima neki agres. Pa kaj, hoče past? Ne, ubit. Ubit, to pomeni ja. Po terjerju ima ja, to. Ja, terjer, vse bi bil stari. Ta terjer se oglasi. In Kašper se je še upisal hlovcem, tako da idealno. Zdaj ga bom začel na skupne jage furet. A ja. Sam plač pa moram kupiti, da na ugdor rekel, enega mehenga prasca sem ustrelil, sem neč ful čudn rep ima. Tako da moram on plač kupiti, ampak ja, čisto. Kjer terjer pa je, če kaj veš, kaj veš, ko se lej, ne vem pojma, foter ne go izgleda, kaj štruca kruha, če je ta prav, ne vem. Kaj mati je mešan z border collie, foter je pa tudi nek mešan z terjer. Mislim, okay. Nebema pa ni podoben. A veš, kaj ta nemški lovski terjer, ja, ta jagarski, sama... najbolj oster tist, ja, ja. Ko se prime prašiče, pa ga ne možeš dol dobiti, ja. Ker bo ga držal. Do cele zimo bo ja. Na njemu visel, če ga nož ja, bil. Ja, ja. Ne, tudi ima nek, veš, ful ima čudno dlaka, ima tako ful fajno, tako volno, aha. Ampak ne vem, kjer pes bi to imel. Tako da bi merino ovce božil. Dejansko, ja. Ful je mhek. Dej. In pa manj striž, te stari zastopiš, pa kuhat se bo mogel začeti, ker je pritegne, ne, ker mu ne paše več. Ja. Zdaj moram... Good luck with that. Ne? Ja, se vem, se gam do zavetišče, en ga už vzel. Ej, kaj smo lih pri zavetiščih, ne, ti tudi pomagaš ljudem pri javnemu nastopanju. Kako se tega loto? Ker to je, jaz sem gledal leta nazaj ta biznis model, meni je to fascinantno, ker vem, da je največji strah ljudi je javno nastopanje. Jaz mislim, da, jaz mislim, da je to en super marketinški stavek ja, se, in se mi zdi, da so ga nekje sproducirali, bog ve, če je to res pokazala, katerakoli resna raziskava, da je to najbolj strah številka ena, bolj nas je strah javno nastopati, kakor pa umret. Ja, ja. Super za prodajati knjige pa super, tečaje, ne. Ampak ne vem, če je to toliko zelo res. Pravi, nas pa je strah, valjda. Ker to, da prodajaš te tečaje, jaz tega ne bi govoril na glas. No? Ne, ampak ne, ker je to glupo, veš, zaradi tega, ker hočeš... Ipak je ta resnica pa vsebina, to je najbolj važno. Če bi učil jaz ljudi zavijati stvari v celofan, pa lagati, pa bullshitati, ne, to potem bi bilo zelo na kratek rok in najverjetneje ne bi niti jaz, oziroma ni, po mojem vrednostnem sistemu in to je nekaj, kar po mojem mnenju ni dobra retorika, ni dobro govorništvo. Ampak ti učiš, nisem še nikoli bil na temo, dvomim, da bom šel, ker se sebe ne predstavljam, da govorim kako bi razločno in brez naglasa. Nimam problema javno nastopati. Ja, res ne. Res ne, ja. Ampak me pa zanima to, kak tip ljudi hodi k tebi? Od podjetnika, ne brž do učitelju? Ja, totalno različen. A veš, torej jaz sem en izmed ponudnikov, ki ja. Trenerjev javnega nastopanja, veščin, komunikacije, retorike, govorništva in tako naprej. Gre za to, da človek, ki more se postaviti pred ljudi pa jim nekaj povedati, ima s tem več ali manj stres in tukaj se pa je ful enih stvari, ki jih ne veš, kako bi kaj naredil. In tukaj pa mi trenerji stopimo pa rečemo, ej, to si tako olajšeš, to so orodje za to, men pa spijo v redu, uporabljaj take orodja, da boš dvigoval pozornost, izgovorjava, artikulacija, kam dati roke. Velik je en ogromen nabor teh veščin, ki pa vse skupaj, a veš, na koncu pridemo do tega, da
da je to nekaj, kar vsi počnemo, sam na odr si ne upamo prenesti. Ali pa dosti, kad se mi je zgodil, da je nekdo super govori, pa fajn podarja, pa vzdržuje očesni stik, pa nima problema s tem, kam bi dal roke. Dokler je za šankom, dokler je v skriti vlogi, dokler je pri klepetu, dokler to niso zdaj formalne okoliščine. In kako zdaj tega govorca prenesti čim bolj, da se bo dobro počutil tudi na odru, to je en izmed teh mojih izzivov, kamor jaz pol ljudi skušam prepelati. Po pa veš, po se bo tukaj razne delavnice, pa tečaji, pa individualni tečaji, če je nekdo na taki poziciji, da ve, da bo velikrat moral nastopati. Malo mi pride prav radijska šola, tam je veliko bilo pravorečja, artikulacije, tehnike, veš, recimo, če ima nekdo L, da govori trdi L, ne, kako mu rešiti ta L, s kakšnimi vajami naredi, da bo to ratu slovenski, mehkejši L, ne. In kak? Je, to pa ne smem izdati, to ja, so leta okay, sorry, in leta no. izkušen. A ful ljudi prej te zelo je? Ne, sam konkretno sem se spomnil enega takega primera. A veš, čeprav tukaj zdaj malo posegam na področje logopedije, ne, nisem logoped, a veš, če imel govor na napako, pol so drugi ljudje usposobljeni za to, da to rešujejo, ampak... Ampak pri trdem loju si pa upaš. To si še pa upam, glej. Veš zakaj? Zaradi tega, ker zaradi fonetike na jezikoslovju, ker smo imeli močno, pa zaradi fonetike na radiju, razumem, kako se posamezni glasovi izdelajo v ustih. Vem, kam jezik pritisne, kje se postavi, kak so se sekavci postavljeni, mislim, kje se kaj zgodi zaradi tega, da ti slišiš tak in tak glas. Je kot tudi angleščina, recimo slovenska angleščina, ko mi govorimo, mi tejo ne znamo izgovarjati, pa R je drugače izgovarjamo, recimo. Vse drugače. In danes, ko imaš jezik drugače, da ni R, ampak je R. Pa to. T je med zubmije, ne? Tako. Takoj se... Imaš, mislim, je fulenih specifik, ki jih lahko... A veš, in jezik... jezik dela na zelo, zelo mehnem področju, zelo mikro premike dela v ustih, pa se to totalno drugače sliš. To meni, da moraš jezik naučiti zdresirati, kako bo te mikro premike spravo v podzavest. Kako boš ti namesto L, vsakič ga malo drugače postavil, ga imaš malo drugače stisno, veš, gor malo bolj ob nebo, L, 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 a veš, aha, enkrat L, zavihnem, imam špico, tako postavim gor za sekavce, pa ga spodi usločim, pa dobim L, ali pa, L. Če pa takoj za špico malo bolj gor pritisnem, v trdo nebo dobim pa naš L, ne, L. L, L. L. Ampak to se je treba pol ves čas opominjati, pa spravljati v podzavest, ker to gibanje jezika, to imamo mi čisto podzavesti. Ti sploh ne veš, kaj delaš v ustih, ko govoriš. Vsi govorimo jaz skoč vekam. Jaz sem vse govoril, ful cajta, ko sem bil mulc. Vse sem govoril. Vse in ti mi se rejete, se lahko nekaj cajta govorim tako, ne, ampak se moram pol ne cajtati. Ampak jaz sem govoril, ja. In to ga rajca pri tem, tako ne mora. Govori vse, je od gastra. To je res, ja, ne mora se pomagati. Španski, vse. Ja, oni se pa naredili zaradi kraljice, ni bilo tak. A dej. To je ena teorija, ne vem, če je res, ampak ena kraljica je na robe, kao govorila, in v čast njej so začeli govoriti na robe. Wow. To je nekaj teorija, ki sem jaz že dvakrat čul. Čudovito. Ne brš od sam sebe. Jaz pa prvič bomo preverili. Ja, to je za prever, definitivno. Ampak jaz vem, da sem logopedni hodil, nisem tukaj leti razdita govoril, kot zdaj, ampak tebe celo. Super. Ne, se punca govori na S, pa če se krizen gleda, pa ti si dobitek. Pa dobitek, ja. Ja, meni, da je dosti spila in da... Ne, to gastro, to gastro buduje, to je, ja, jaz se ga mogu vleči strano takih žen. To je fulna samozavesti, tak se predstavljam, da če si buckast, a pa debel, ali pa gor napaka, je isto, ker jaz poznam ljudi, ki... Mene ni tukaj, nisem bil tukaj izrazit, se mogo kar vije, da... Nih malo je ta že zeha, prosti, da sem dolgočasen za tebe. Ampak je... Jaz sem imel se šel, kak je še so se vse govorila. In je bilo, kaj je se vse govorila, se vse stopila. Wow. Ja, in je bilo konkretno, ne. Briljantni človek, ampak ne znati nič povedati, brez, da se moraš brisati zravno. In je to pol, vse samo zavest zgubiš. Spet v določenih okoliščinah, ne? Ja, ampak za pol so slabo, odvisno, kjer ga delaš. A shower. Yep. Se oprhaš v njenih besedah. Ja. In pa tudi ne, je kar, jaz tudi zdaj, če vidim odraslega človeka, ki vem, koliko sajte se jaz to odvajo, ki ima gore napake, mi je malo smešno, da se niso odvadili. Ker se da, no. Je pa zahtevno, je pa tudi odvisno od logopeda, kjer ga dobiš, pa kako zna s tabo delati, pa... Ja, lej, pri tem javnem stopanju je pa tako, no, mislim, ful enih izzivov, to je noro. Veš, ti izmeri gor, kadarkoli stopiš pred ljudi, sam ga sebe gor peleš. Ja.
In kadarkoli samega sebe gor pripeleš in se nastaviš svojim glasom, svojimi besedami, svojim govorom, svojimi mislimi, svojim telesom, ta je ful zanimiva. Koliko imamo mi ljudje problem s telesom na odru. Podcenjujemo vlogo telesa pri javnem nastopanju, vedno znova to ponavljam. Koliko smo neosvobojeni, kako težko svoje telo uporabljamo, tako kot bi mi radi. Ne? Pa kaj je ena taka stvar, ki misliš, da bi... Da ne boš preveč izdal sebe. Ne, se to se zezam, jaz to vse povem. Ne, ne, ampak tak, s telese, kaj je ena stvar, ne boš, da ne skriješ rok, pa da nisi ja, mislim, kriv. A veš, torej ne vemo, kam bi z rokami, to je ja. Taka najbolj klasična, tipična, ne veš, kam bi roke, po pa iščeš neke take fiksacije, pritrditve. Ti bi jih rad nekam ali skril, ali bi jih nekam zaposlil, ali bi jih nekam pritrdil, a veš, v, rok, v žep dati roke je takoj malo lažje, ali pa jih spraviti v eno tako položaj, v neko tako bolj uradno, ne, držo, ja, ne, ali pa jih dati prekrižati zadi, a veš, že tole mi včasih, če mi je neprijetno, dam roke tako, ne, tega, ker ne vem, kam bi z rokami, ko mi je neprijetno. In, skratka, kako potem roke osvoboditi, in to ni nobena skrivnost, to kjerkoli boš videl po vseh YouTube-ih govorijo o nekem štirikotniku, gesture box, en tak govorniški kvadrat, ja, ali pa pač ena škatla za gestikulacije, da si narišeš tlele eno polje in dokler so dlani ali pa roke znotraj tega štirikotnika, tukaj probi roke noter premikati, sem gor jih spravi in ti bo takoj malo lažje. Gesture box, recimo. In to si nisem jaz zmislil, to je neko. Pa da imaš noge tudi narazne, ne? Drugič, da seš hitro mencet. To je drugo, to je za druge stvari. Ti si druga kategorija, ja, ti so meni drugi filmi. To je nekaj veze za govor. Ne govor, ampak nastopene, mislim, kaj če ti... Kako si ti prišel do dana televizije? Poprejc, Gašper, veš, kolikrat sem že jaz tem svojim udeležencem rekel in smo se hihitali in sem to kao foro, ne? Da sem rekel, neče, gospod, morate dati noge malo bolj narazen, ne? In ha, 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 ho, ho, ho. Tako da, točno to me je zaradi tega, ker je res, da punce imajo ponovat ženski spol. Imam malenkost večjo težnjo potem, da začnejo križati noge na odru. Torej, ko začne nastopati, da prekriža, ne? In si narediš medvedjo uslugo s tem, ker si slabše stabilen, ne izražaš samozavestne drže in ni ok, ker boš prej se začel spontano premikati, če boš ti stabilno postavljen, ne? To ponovat pomeni noge malo bolj narazen, kakor se to smešno sliši, ampak ti iščeš eno solidno stabilnost. Ker se te tudi, jaz vem, da na začetku se manj noge začele tresti. A res? Ja, ja, v stres je šel odnotri in potem, če sem bil skupaj, je ena noga bolj delala, ne? Aha. Ker je stresno. Kaj je mali? Ej, mali dlak je pa postila, ne? Ej, ne škodila. En spominček pa mora. Boj policaj imeli tije že delo, ki boji tle pokalči. Tem, ker se osu vala, tem dlak obznese, ne, to ni v tem primeru. Mene še zanima ruščina, zakaj je ravno ruščina pri vseh jezikih? Se mi zdi nenavadno za enega, kaj si šaleščan, oziroma savinc, spodnje savinčan, da gre ruščino. Pri vseh detkih, ki so odšli na napačno stran zgodovine, prav ruščino. Ja, to je čisto taka romantična želja bila po mojem en tak vzgib. Mislim, to je skoraj lahko toliko banalno, da rečem, da hotel sem niti nemščino študirati. A se mi je zdelo, vidiš? In pol sem zamenil vmes željo zaradi tega, ker sem se zaljubil v rusko glasbo. In sem poslušal veliko ruske pravoslavne liturgične glasbe, ruske zbore, one, veš, pravoslavne menihe, pa to mi je bilo toliko noro, dober. Ruske skladatle, simfonično glasbo, pa to, ki sem imel res takrat rad to muziko. Mislim, vse imam še zdaj. In mi je bila zaradi tega, jaz hočem iti ruščino študirati. In sem šel s srcem noter in potem je ta romantika oplahala, še zmeraj bi pa top študij, ful dober. Pa si hodil kaj v Rusiji, potem kot študent? Sem bil, ne, trikrat sem bil gor, ja. Kje pa? Moskva, Sankt Peterburg, pa Perm, mesto Perm, to ponovat Slovenci ne poznamo, na Uralu, na Gorovju Ural, eno mesto Perm. Sicer pa kaj je tukaj depresivno ali ni? Ma, veš kaj? Moraš vedeti, da je ta država, ali pa tist, kar sem jaz videl, da je bilo, da ta glavna mesta, ne, so bila zelo podvržena na takemu brutalnemu napredku, zelo hitremu razvoju. In se je to toliko spremenilo, da če nisi bil 10 let, je to drugo mesto. Ne. In takrat, ko sem jaz bil, kaj pa vem, no, ja, veš, moraš vedeti, da sem tudi bil kot študent, kot totalno na budžet, ono, sem vsak rubl gledal, ki ga lahko zapravim, živel nekje, kot bi rekel, če bi rekel Ljubljana, da sem živel tam nekje v Štepancu, v enih blokih, s tem, da to je vse tako krat 10 velikost in blokov in vse razdalje, to je bilo krat 10 in pol preden sem jaz prišel do centra, da sem najdel ono univerzo, pa da sem tam najdel ene sošolce, sem šel kar po faksu in sem najdel ta univerza Lomonosova, ta glavna, ne, Nikola. Ti si študiral v Rusiji?
ne, ruščino sem študiral, ampak enkrat sem šel tja za dva meseca, ne, to je bilo za en mesec, in tam najdo eno žensko, ki je oddajala sobo. Aha. In sem po njej spal in sem samo tam... Plačal? Samo zelo malo, zelo malo. Ker je šlo v študentski budžet. Uh-huh. Ampak jaz sem ga tam hotel samo hengat, sem hotel jezik, jezik samo pač. Sploh se nevam odzivu na to. Mislim, ono, jaz govorim srčno svoje stvari. Gospa je bila v letih. Ja, je, pač, je problem. Ja, no, da ceneš. Ja. Zajamaš sapo, pa... Rek zgor, pa kapo nazaj, ne. O to ta kapa, varnostni sistemi, le. No. Dobre, no, skratka. Dej, povej zgodbo, ker ljudje so ful zraven, poslušaj, ja, hoče slišati do konca. Ja, sam čakaj, no, čaki. Torej, šel sem ga hengat za en mesec v Rusijo, mislim, hengat, pač šel sem, da bom tam jezik, da bom z vseh strani zbombardiran od jezika, da bom tam živel, da bom spoznal državo. E, in to je nekaj najboljšega, kar sem lahko naredil, ne. Ker sem, ko sem bil parkrat tako v Rusiji, sem pol od takrat naprej sem res spregovoril, sem res uno, z veliko večjo lahkoto delo faks, samo ruščino pa jezik. Sem ga potem kar tudi dobro usvojil. Sam hudič, če kar ne uporabljaš, tisto kar ni, ne, tisto počas gre nazaj. Sam se, če bi se lotil, bi spet hitro padel noter, ker neko osnovo imaš zihar, ne, pa spomin. Imam zelo dobro osnovo, ker so nas totalno dobro speglali tam na ruščini. Veš, zakaj mi je bilo všeč tudi? Ker ni bil en bluzatorski faks. Smo imeli pri faksu, ki je rekla, ajde, gremo, tuf, gremo, to, ti, spregaj to, sklanjaj to, ono trete, ne zdaj neki predavanja, neke, ne, mi smo tam švicali na uri, joj, a pa to se spomnim, veš, da so rekli, veliko boste delali s farmacevtskimi firmami, ker te krka, lek, to si neki uri, ja. Trrr, odpremo ta recept od zdravila in gremo kar lepo tekst prevajati, to boste vi tudi počeli. Kva, ja, ja, točno to, kar dobite, čik, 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 uno, ne. In pol, ja, veš, to so res eni taki specifični izrazi iz farmacije, ampak to smo mi morali tam prevajati in s tem smo se mi zezali. Smo dobili veliko ene praktičnega znanja, tako da ruščina je bila res top študij. Super. Dej, povej še, kaj plani za naprej, ambijenti, kaj do 300 te oddaje? Ajde, do 300, tke, počas bomo pa že zamenili, pa bo prije Žan Papič. Ja, z novo energijo in novimi željami, ne? Ker prej je bilo sam trkal po stvarih. Tu masiva. To je bilo moje varno vprašanje, ko sem pozabil, kaj moram vprašati. Res je? Ja. Jaz sem se me zafrkavali vsi, ker je bilo, vsaki oddaj je bilo nekaj, sem nekaj potrkal poprašal, je to masiva? Je masiva. Ja, pa se, a ni smiselno vprašanje, da pol veš, kaj je. Da veš, je, če je masiva, ja. Ker ljudje to gledajo in dejansko hoče kupiti pol ene elemente, ki jih vidijo v oddaji. In vas klicarijo najbrž in sprašujejo, ne? Ne, boš verjel, da imamo take zanimive klice, urednica je res zlata ženska v smislu, koliko lepo se posveti gledalcem. A veste v unem stanovanju, tam, ki je bila una gospa, ki je imela tako frizuro, pa une modre špegle? A veste, tam un mali stavček, ki je bil, malo na hitr ga je pokazal, pa take in take barve bil, a lahko se pozanimate, kje je gospa ti skupila, glih takega nucam za svojo lončnico. In res, Mateja, urednica to... Ja, kliče in... Govori, ja, tam je gospa kupila, pejte tja v Če so mene spraševali v trgovini, veste, on luster, gospa, jaz... A ja, ok, poznaš to. Res... Jaz ne vem, da vodim. Gospa, jaz sem to posnel, jaz ne vem niti, kaj se je pretvaralo, meni je žal, res nimam pojma. Ja, ja, ja. Veš, ko smo delili tak na zalogo, ne vem, 4 oddaje na mesec, recimo. Tudi, ja. In pol, sploh, itak prvo me ne zanima, drugo sploh ne vem, kje sem bil, no, pač le že včeraj ne vem, kje sem bil, kaj šele v oddaji, tako da, ja. Se pravi, ambijente tu je zdaj live pol. Všeč mi je, fajn, jaz bi to še delal naprej, če se da. Pa radio še ne. Na radio nisem že nekaj cajta več. Nisi več. Ne, jaz sem koronski odvečni strošek bil tam, tako da. Pa dejansko si bil toliko dolgo. To pa nisem, da smisla, da si že prej od nekaj. Čeprav vem, da ti je kao še ljubši radio kot televizija v resnici, ne? Ma ja, to ponovat sem tako govoril, sem zdaj, da bi mogoče tudi malo zamenil. Rekl, da ne več, da televizija. Mogoče malo zamenil, ja. To mišljenje. Kaj pa vem, radio, ne vem, mislim, komercialni radio so se po mojem mnenju malo izrodili, ja. To je taka specifika. Jaz malo to primerjam s restauracijami s hitro prehrano. Ampak Ars bi pa še šel pofurat, ne? Ja, zdaj se to smešno sliši, sam mene to res fajn. Ja, se ni bilo v tem smislu, kao, ampak Ars pa je neka kakovost, pa še zmeri drži. Mislim, lej, po eni strani bi tudi lahko v smislu rekel, da kakšno stvar bi bilo treba tudi tam malo prenoviti, pa me, so tudi tam kake zatežene stvari, ali pa malo preveč okorne, olesenele, pa že 20, 30, 40 let skozi na isti način, toliko ne, no. Ampak,
Po drugi strani to, da imam pa rad klasično muziko, pa da imam rad eno tako malo miren ritem, pa da, da tist, kar poveš, da nekdo posluša z neko pozornostjo, da se ne lapa tja v en dan, ja, to mi pa dejansko nekaj pomeni, no, tako da jaz bi se tam teoretično lahko še znajdel. Ja. In še govorniško šolo, to boš fural, še dalje furaš. Si imel nekakšnega politika, znanega človeka, ne da boš povedati, lahko reči sam ja. Ja. In pri tem bomo ostali, ne? Dobro. Boštjan, hvala, da si prišel Femiče. Ej, hvala, jaz še nisem mislil, da bom kdaj toliko slavno, da bom lahko. Ne, boj tiho, kaj ti gaš. Že ti si v bistvu delal Femiče pred Femiči, ne? Te zajtrk zvezdami. Kjer ja. Si imel tudi Gašperja Berganta, mimo grede. Zato se se spomnil, jaz nisem... Žan tebe nisem imel, ne? Ne, nikoli, ne. Ja, ampak ja. Se razumem. Ne, če nisem se spomnil. Ampak, a veš, kaj mi pa zanimivo? Zajtrk zvezdami, ne? Ja. Ne bil ne zajtrk, ne zvezda. Ne, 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 to je bilo, ampak ta format nesreči, ja. Ne, v smislu, le, mi se zdaj pogovarjamo dobro uro ja. Ne, in ta format nam pije vodo in smo lahko na ta način nekaj povedali sproščeno vzdušje, ja. Talala. Bil se omen, ne. Jaz sem tam naredil 500 plus oddaj. Ja. Ško je to 500, ko smo enkrat praznovali? Ampak verjam, da noben ne ve več za zajtrk zvezdami, to je šlo mim, pa res ogromno, pa skor da ne najde ta slavne slovenske osebnosti, iz unih cajto rečemo, ja, da je nisem imel takrat. Ampak me je format totalno, totalno omejeval, ker je veljalo tisto pravilo, bog ne daj več kot 3 minute govoriti, ker pol bo ljudje že zbežali, pozornost beži, pol hoče musko poslušati in tako naprej. In koliko brejkov si imel po 3 minutnih? Po 3 minutnih sem jih imel 4 v eni uri. To pomeni 3 minute, 2 komanda, 3 minute, 2 komanda. Se pravi 12 minut si govoril človekom. V eni uri, ker pa je bilo 2 ure, je bilo aha, to skupaj 24 minut. A se to posneli v šusu, pa potem si naseckal? Tako. Mm. Ampak že v šusu smo tako snemali, da je, a veš, kot da bi mi zdaj ja, začeli, pa po 3 minutah rečemo, ok, jo, zdaj pa spet malo muzike, ja, pa pridemo nazaj. Ja. In mene to totalno bolel, ker se mi zdelo, da glih se nekaj razpričamo, glih se rata zanimiv, a jaz moram reči, poklopi, čk, začepi, dej, bomo pol prišli nazaj, ker hočeš ljudje več dobre glasbe in to. Se zato se podcaste nastali. No, in zaradi tega mi je všeč kultura tega medija, vaših podcastov, ker se mi zdi, da se tukaj pozornost spet navaja malo na daljše tele, kako se reče, attention spene, ne? Ja, ja. Da smo ljudje ipak pripravljeni malo gledati, kako stvar poslušati, pa da ti bo gost malo drugač zadihu pa zaživel, če ga boš pusto malo govoriti. In mi je všeč ta sodobna kultura podcastov. Jo. In tako da vsaka čas, ker delate eno novo, prijazno okolje, varno okolje, da lahko ljudje nekaj povejo. Pa nice. lovimo ambijente, ne? Z 200 epizodo. Tako da, a ja, kaj ste videli? Tudi blizu, kaj? Zelo blizu, ja. Ja. Tolk že. Ja, ja. Ne bi si mislil, ne. Nore smo. Grozno, ne. Vem. Wow. Tu ste pa že kar... Pozna se. Na odnosih. Na odnosih. priložnostih, denarju. Pa ne na plus, ampak le, to vse zmečemo neki. Ampak glej, po drugi strani, na tak način dobiš v goste take eminence, kot si sam ti, Boštjan. Hvala, da si pršel. Dobro delo še naprej. Če bi pa več teh pogovorov, več tega podcasta, dajte se naročiti na naš kanal, dajte všečka, dajte deliti na Instagramu, ne so označati. Gašper. Imate pa tudi spletno stran famous.si in imate gor robo, merch, zokne, majce, poloverčke. Če hočete, jih tudi nosimo, preden vam jih damo. Se vidimo. Femiči, barara, si bibli, barara, femiči, dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni.